Dobar dan, gospod predsednik. Dobro, da ga tišimo. Dobro, imate kakšno vprašanje? Seveda. Pozdrav iz studija 136, to so Vesti na Vesti. Takole ponosno je uletel naš gospod predsednik do manjvrednih državljanov, potem ko se je sestal s predstavniki vlade in državnega zbora ter parlamentarnih strank, s katerimi je, kot je sam dejal, na široko razpravljal o morebitnih ustavnih spremembah. Najbolj zrelo za spremembo je področje ustavnega sodišča. Na vprašanje, ali je čas primeren, da se ukvarjamo s tem vprašanjem glede na krizo, pa odgovarja. Torej, pri vodenju vse te razprave bomo vsi skupaj pazili, da ne bo nič od tega šlo na škodo ukrepanja, ki je potrebno, ki je nujno zaradi kriznih razmer. Seveda pa nas krizne razmere ne morejo ustaviti v normalnih procesih in razpravah, ki jih potrebujemo v ustavnem kontekstu. Zaradi tega verjamem, da bodo državljani kot doslej tudi dobro razumeli naravo te razprave. Ustavne teme so pri nas vselej predmet javnega obravnavanja. Ustava je živ dokument in je dokument, ki zadeva usodo prav vsakega državljana pri nas. Do sprememb ustave v tem trenutku so zadržani v Slovenski ljudski stranki. Menijo, da za to čas ni primeren. Je pa predsednik stranke Radovan Žerjav dejal? No. Jaz sem obljubil predsedniku, da bomo sodelovali. Kolikor bo seveda ocena, da je to potrebno storiti zdaj, mi ocenujemo, da ne, in bomo pri tem seveda sodelovali. Kako lastovka ve, pod katero streho je doma? Gospod predsednik si bo po napornem delu privoščil oddih nekje na severnem Primorskem. A misliš, da bo na sejeti gol okoli skakal? No in... Pravzaprav bo ta svoj dopust časa dal novi hrvaški premijejki, da si med slovenskimi prvoborci izbere najmanj nadležnega za nadaljevanje pogovorov o slovensko-hrvaški kuhini. Odzval pa se je še na Denisovo vprašanje, kaj pričakuje od včerajšnjega vrha sedmih najrazvitejših držav sveta in Rusije, G8, v italijanski L'Aquili. Še Rusi pa rečejo... Ena najbolj razvita država sveta, ne, to je Rusija in sedem ostalih. No, kaj reče? Razlogov za optimizem bolj malo. To ni skupina, ki bi lahko še trdila, da ima visoko stopnjo legitimnosti in učinkovitosti v mednarodnih odnosih nasploh. Ta skupina je do določene mere že presežena. Mislim, da je letošnji londonski sestanek skupine G20 pokazal nove poti, nove oblike tega neformalnega zbiranja. Medtem pa se s posledicami krize ali nesposobnostjo vodilnih soočajo zaposleni tekstilnega nekoč velikana Mura. Minister za gospodarstvo Matej Lahovnik je dejal, da ob sedanjem stanju podjetja, ki je lani zabeležilo 5,8 milijona evrov izgube iz poslovanja, ta pa je v prvem četrtletju leto znašala že 4 milijone evrov, ni smiselno, da bi slovenska odškodninska družba uložila še dodatnih 5 milijončkov. Moram reči, da v celoti razumem strah, stisko in negotovost zaposlenih, ker se težave v Muri ne nazadnje vlečejo že več let. Ampak kot gospodarskemu ministru bi se mi zdelo še bolj neupravičljivo, če bi vlival lažno upanje k možnosti dolgoročnega obstoja družbe Mura, takšno kot je danes. Tiskovne konference se je želel udeležiti tudi soboški župan Anton Štihec, vendar je bilo vratarju naročeno, da ga v stavbo ne spusti. Opozarja, da bi pričakovanih 5 milijonov evrov, ki glede na mnoge potratne projekte vlade ni velik denar, podjetje porabilo za odpravnine svojih delavcev, ki bodo sicer v primeru stečaja podjetja v precej slabšem socialnem položaju. Predstavljajte si socialno stanje pomurskih družin, kjer so eden ali dva zaposlena v Muri, kjer bi lahko dobile recimo 4 do 5 tisoč evrov odpravnine ali pa tam, ko dobijo na preko za zaposlovanje, preko tistega sklada, mogoče 700 evrov. Spet se varčuje na naših zaposlenih v družbi Mura,
In tukaj, tukaj jaz preprosto se s tem ne morem strinjati. Na drugi strani pa vladi razpravljajo, ali bodo dali 5 ali 10 milijonov za rezervne dele Falcona ali pa ne vem koliko Patrij, tukaj se pa sedaj je vprašanje več tisoč zaposlenih in nekaj tisoč družin, ki so povezani z socialno eksistenco. In tukaj jaz preprosto ne razumem in sprašujem, kakšen kompas ima ta vlada. Ja, zakaj ga pa nisem odspustil? Ja, zato, kaj ni novinar, a? Gremo še, ne? Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac. V torek je v temačni tovarni Rok nastopila Liljana Butler in skupina Koko in Mandovi. Jaz sem videla tega našega... zdaj sem pa pozdravila njega. Leša, šefa, ne? Kaj je lepo kakšne tri dni prej plakate po Ljubljani, tako da sem vedela, zato sem včeraj pozabila. Legendarna Liljana Petrovič Butler je še ena izmed ponovno odkritih balkanskih glasbenic. Njen glas odlikuje globok in temačen zvok pri prepevanju Sevdaha. Dajmo tole slišati. Srce, hoče jedno, ali nas on traži Za zaključek še nekaj o potencialnem novem državnem prazniku. Skupina poslancev koalicijskih strank predlaga nov državni praznik, to pa naj bi bil dan Primoža Trubarja. Praznovali naj bi ga 8. junija, dan pa sicer naj ne bi bil dela prost. Pobudo, da se v zakon o praznikih in dela prostih dnevih vnese tudi ime Primoža Trubarja, pa je podal slovenski pisatelj Boris Pahor. Še vreme. Ufa. Ne? Čeprav po drugi strani je pa v redu, ko je vso scanje po mestnih ulicah spralo. To so bile Vesti na Vesti. Glejte nas tudi jutri. Adio.